jaz bi tako rekel. Tisto, kar smo naredili v prvih dveh tekmah, ker smo res dobro igrali kvalitetno, pa smo bili lahko zadovoljni, smo danes v bistvu lahko zelo nezadovoljni. Tako, ker Olimpija je prišla do zasluženja zmage s Kakor, ampak ne bi smela na tak lahko način prišetvijati, kot je prišla in to nam sigurno ni v ponos. Čemu to? Zdaj, treba bo tekmo zanalizirati, ampak moja ocena je, da je bilo mogoče malo preveč spoštljiv pristop do Unije Olimpije. V štartu smo sicer naredili, koliko je treba, ko smo se zmenili, potem je bilo pa malo preveč spoštljiv, strahu spoštljiv. Moraš imeti spoštljiv nastop Olimpija. Olimpija. Olimpija je najboljša slovenska ekipa, ali pa tudi treba preveč strahu spoštljivosti. Mal nenavaden dogodek, Žerak, peta osebna v 17. minuti. Ja, ni bilo. Domen Žerak je pokoj igralec, ki se bori. Ni, Domen je pač dajal svoj maksimum in pač se zgodilo te osebne napake.